Dobrodošli v družbi Sportkluba in v družbi Prve lige Telemach. Predstavljamo vam novo epizodo magazina Podprečko. Kaj nas čaka tokrat? V Domžalah bomo obiskali Slobodana Vuka, ki je rekorder rumene družine po številu nastopov in golov. Gregor Bajde nam bo predstavil domovanje nogometnega kluba Celje, njegov soigralec Luka Bobičanec pa se bo pomeril z izzivom Podprečko. V rubriki Pogovor z legendo pa bomo obujali spomine z Miranom Srebrničem. Slobodan Vuk. Podaja pred vrata, priložnost in gol! Gol za Domžale! Napadalec Domžal, ki je v zadnjih 13 letih postal prava legenda rumene družine. Je najboljši strelec v klubski zgodovini, v tej sezoni pa je postal tudi rekorder po številu nastopov za klub, v katerem je v Prvi ligi Telemach debitiral že leta 2011. Kot vselej se najprej vračamo v otroštvo. Kdaj se je Slobodan zaljubil v nogomet in kdaj se je odpravil na prvi trening? Že nekje v drugem razredu osnovne šole, malo pred mano je začel brati, tako da sem nekako potegnil to ljubezen do nogometa od njega. Potem pa tista stalnica, vpis v krožek v osnovni šoli in potem naprej pa v klube in se potem to razvijalo vse skupaj. Nogometnih veščin se ni učil le na treningih, zelo pomembna za njegov razvoj so bila tudi šolska igrišča oziroma v slengu rečeno nogometna ulica. Večina je bilo samo to igranje na šolskih igriščih. Vem, da že takoj po pouku se je ostalo že takrat nekaj časa na igrišču, potem se šlo domov, opravilo se obveznosti, kar je šolo, potem spet nazaj na igrišče. In mislim, da je to en lep čas, eno lepo obdobje mojega, pa tudi vseh ostalih otrok, eno lepo otroštvo. Kot večina otrok je imel tudi Slobodan Vuk svojega idola. Koga je takrat najbolj občudoval? Pa zdaj, če malo za nazaj razmislim, takrat nad Davidom Beckhamom. No. Sicer ni bil napadalec, ampak ne vem, takrat je bil največja zvezda, vsaj jaz se tako spomnim. Tako da on mi je bil takrat največji idol. Slobodan se je do članskega nogometa in do Prve lige Telemach prebijal na zanimiv način. V domačem Kamniku je 3 sezone igral celo v 3. nogometni ligi, nato pa so ga znova opazili v Domžalah, kjer je sicer bil za kratek čas že v selekciji do 15 let. Kako je prišlo do prestopa v člansko ekipo rumene družine in kakšen je spomin na preskok iz 3. v 1. ligo? Prišlo je pa do tega tako, da smo v bistvu mi s Kamnikom igrali prijateljsko tekmo z nogometnim klubom Domžale, kjer sem jaz takrat to tekmo odigral zelo solidno in potem je takratni trener Darko Berjukov malo začel povpraševati o meni. In takrat smo se potem dogovorili, da pridem v Domžale na neko probo, kjer je ta proba trajala malo dlje. Tako da sem bil nekje en mesec, 2 celo na preizkušnji v Domžalah. Preskok pa enormen. Od treningov do vsega, jaz se spomnim takrat, ko sem prišel na prve priprave, da to razen treniranja in spanja nič drugega nisem delal. Zelo utrujajoče takrat zame. V njegovi prvi sezoni v dresu Domžal se je razveselil pokalne lovorike. Finale se je odvijal v Stožicah, nasprotnik je bil Maribor, Slobodan pa je tekmo izpustil zaradi poškodbe. Navkljub vsemu se je na koncu soigralci iskreno veselil pokalnega naslova, sledile pa so sezone, ko je navkljub smoli s poškodbami ves čas napredoval. Logična posledica je bil prestop na tuje, ki ga je dočakal leta 2017, ko je okrepil norveški Tromsø. Kakšni so spomini na Norveško? Spomini so lepi, no. Moram reči, da pač se je treba privaditi na to podnebje. Mislim, zelo dolge zime, mraz, potem polarni dan, na vse to se je bilo treba navaditi, ampak jaz sem bil gor z družino,
tako da mi je bilo vseeno malo lažje. Spoznal sem tudi nekih prijateljev iz bivše naše skupne države, tako da nekako, kar se tiče tega okolja okrog in to sem se kar vseeno adaptiral ok. Kar se nogometa tiče, pa tudi mislim, da zdaj po kvaliteti neke velike razlike tukaj in tam, jaz mislim, da ni, razen vsega okrog, se mi zdi, od infrastrukture do pokritosti z medijev. To mislim, da je vse na malo višjem nivoju kot tukaj. Leta 2017 je za voljo dobre forme oblekel tudi reprezentančni dres. Dvakrat je zaigral za B reprezentanco, kar mu veliko pomeni. Ja, mislim, vsekakor sem bil vesel tega vpoklica, čeprav je šlo za B reprezentanco, ampak vseeno to je bilo. Jaz sem imel na pol sezone, sem dosegel takrat 8 zadetkov, bil sem v dobri formi. Nisem mogoče niti pričakoval, da se bo to tako odvilo, tako da se spomnim, da sem bil takrat zelo na dopustu v Braziliji s svojim bivšim soigralcem Juninjem, da sem mogel ta dopust potem skrajšati, ampak sem ga vseeno z veseljem, da sem se udeležil tega zbora in mislim, da vseeno ena lepa izkušnja. Po kratki epizodi na Norveškem se je leta 2018 vrnil v Domžale, kjer je danes rekorder po številu nastopov in golov ter posledično prava legenda. Kaj nogometašu pomeni tak dosežek? Kako nam gleda zdaj, ko se počasi bliža tudi konec kariere? Kot mlajši nekako niti ne ceniš to toliko, ko si potem v nekih zrelejših letih in vsem, ko pogledaš za sabo toliko enih nastopov, tekem, mislim, da vsem ti mora biti v nek ponos in čas, da si za en klub zbral toliko tekem. Upam, da nisem rekel še zadnje, da bo še kakšen nastop več, ampak ja, sem izjemno počaščen in ponosen, da sem prišel do te številke. Ime Slobodan Vuk se v slovenskem nogometu ne pojavlja le med igralci, pač pa tudi med funkcionarji. Že nekaj časa je predsednik domačega nogometnega kluba iz Kamnika. Kako je prišlo do tega? Ja, to je prišlo na pobudo staršev, v bistvu mojih znancev, sokrajanov, Kamničanov, kjer niso bili zadovoljni z delom prejšnjega vodstva in nekako na dogovor z njimi, na pogovor sem se odločil, potem tudi kasneje po pogovoru v klubu v Domžalah, da bi to probal in sem potem to prevzel, kar me je zelo veselilo, no pa tudi v prihodnje, saj v tem trenutku se nekako vidim več v teh funkcionarskih vodah, kot pa v trenerskih vodah, no vsaj za enkrat. Želja po izboljšanju dosežkov v domžalskem dresu je še prisotna, zato Slobodanu želimo še veliko nogometnih užitkov v času igralske kariere, kasneje pa tudi v kakšni drugi vlogi. Kolega, zdravo. Živijo. Kako? V redu. Ti? Tudi nova epizoda. Veselim se, da bom spoznal celjski dom. Kaj nekako bomo videli, slačilnica, fitness, igrišče, klop, VIP prostor, morda še klubska trgovina. Vse, kar si naštel, to lahko pogledamo, tako da najbolj za kar gremo. No, predlagam, da gremo kar za tamo, ti si tu bolj domač. Vidim, da je v slačilnici veselo. Ja, res je. Odkoli se malo ogrevamo pri treningu, malo tehnike. Kakva igra? Ja, to je 2 dotika, drugače imamo pa tukaj eno dobro tekmovanje. Prid pogledati. To je pa imamo turnir klubski, tako da tukaj tekmujemo. Na koncu pa dobiš titulo. Druga epizoda tvoja v Celju. Kaj se je od takrat morda spremenilo, če gledava te stvari okrog kluba, stadiona? Pa dobro, takrat sem bil res mlad, ko sem prišel v Celje, tako da takrat sem bil mlad, neizkušen. Zdaj sem se pa vrnil v Celje z nekimi izkušnjami, malo bolj dozorel kot takrat. Drugače moram reči, da tista leta so bila sigurno moja najlepša v karieri. Imeli smo fantastično ekipo, dobri prijatelji smo stali z Verbičem, Zajcem,
pol je Kolman, Žitko, tako da je Vrhovec, konc koncev, ki so pol še kasneje v Mariboru skupaj igrala, tako da imamo res dobre stike in od takrat naprej pa hranjamo stike, tako da zdaj pa neka nova epizoda v Celju, tako da neka druga pričakovanja in veselimo se nekih skupnih ciljev zdaj s tem Celjem in upamo, da se bo na koncu dobro izteklo. Vsaka slačilnica ima svoja pravila. Kakšna so neka vaša interna, kako sprejmete novince, kako kaznujete zamudnike, kako se to vodi, kdo je glavni v slačilnici, kdo je glavni zabavljač? Pa dobro, mislim, da atmosfero držimo predvsem jaz, Popovič, prej še Tomič, ki je bil. Tako da mi, drugače pa kazni, tudi koliko je bilo v Mariboru, pa še kje druge, da kdor zamuja, plača po tem pravilniku. To je pa to, nič kakšnega posebnega pravila. Kakšen je tvoj ritual pred tekmo? Predlagam nekako, da se kar sprehodimo skozi tunel, kot da je dan tekme, odigramo se skupaj. Tukaj se oblečeš, ko pa šibeš, ne? Predlagam, da kar greva potem na zelenico. Pa tukaj greva, pa himna Cele. To je že klasika. Stara znanka. Pridemo do našega lepega stadiona, mislim, da je eden lepših z razlogom ima tudi reprezentanca nekaj. Ima sigurno, mislim, da je res lep stadion. Škoda, da ni malo večkrat malo bolj poln, da bi še mi igralci pač najlepše igrati za gledalce. Lažje je igrati kot sigurno, lažje je, pa tudi nogomet se igra za gledalce in tudi, ne vem, ko je polno, vsaj proti, ne vem, ko so te derbi z Mariborom, z Muro, predvsem tudi takrat je malo več ljudi, pa je tudi lepše igrati in zato se igra nogomet. Zato tudi pogrešamo malo več gledalcev na naših tekmah in upam, da z našimi igrami jih bo čim več prišlo v večjem številu in nas podpirati. Imaš kak poseben ritual vse pri tem, ko prideš na zelenico? So kje tvoji domači, se ozreš kam na posebno mesto? Pa dobro, moram reči, da moja dva starša sta že v penziji, tako da je skoraj vsako tekmo spremljata in tam na gor sedita. Tako da tudi, ko dam gol, pa to vedno gor pogledam proti njima, pokažem z roke in pomahata nazaj. Greva še pogledati na zelenico. Igraš v napadu, kje je nekako tvoje najljubše mesto, če si ga lahko izbereš na zelenici? Kje dobiš žogo, pa veš, da bo padel gol? Pa sigurno najboljše mi je tukaj, da iz sredine napadam nekam v tej coni 16, znotraj 16, ker tukaj pol imaš blizu do gola, ti ni treba iz strani nekaj hoditi veliko proti golu, tako da v tej coni. Najrajši imam pa to, da dobimo prostor. To so mi najboljši goli, da grem pol lahko z 1-1 z golmanom. Da izkoristiš svojo hitrost? Sigurno hitrost, pa nekako lažje je, če direkt na golmana, pa imaš več opcij odprtih, kot da prejši stranika, pa imaš večinoma samo dolgi kot ali pa nek čip ali pa kaj takega. Tako da najboljši mi je prostor, pa da se z 1-1 z golmanom soočim. Greva pogledati še vaše klopi? Greva, ja. To sem postal že specialist, da ocenim, kdo ima najbolj udobno. Ja, sigurno imam ena izmed boljših klopi. Ja, mogoče pa pol pri 36 kot veteran podpišem za rezervista. Ja, ne. No, zdaj pa ocena. Ja. Kaj boš rekel? Udobno, ne? Kje podpišem pogodbo? Kar Gennadijo Pavlerijo. Znaš kaj je rusko? Nekaj bi si namislil kot Slaven Bilić, ko je govoril hrvaško počasi, pa je mislil, da je rusko. Vse dosti podobno, tako da nekaj si te zmenil. Kako ti je drugače spremljati tule, ko si morda igral v prvi postavi, dal gol, pa to gre iz prve vrste kar neko v dnevni sobi? Ma sigurno. Ko do konca pospremiš ekipo do zmage? Ma sigurno, to je najslajše, da daš gol, pa priješ ven, pa še zadnjih 50 minut pogledaš do konca in uživaš na tem sedežu in se na koncu veseliš z ekipo. Greva zdaj še na drugo stran. Kaj še nam je preostalo? Vid prostor? Ja, vid prostor. Pa trgovina? Ja. Takole, trgovina. Tako, evo. Vidimo veliko artiklov. Ja, ni zdaj lih ogromna, je pa nekaj stvari, ne? Za naju trenutno mali grof najbolj atraktiven. Ja, sigurno, ne. Oziroma mala grofinja. Ja, mala grofica, kako se reče. Vse ne vem, kako se reče. Tako da ja. Ja, vidim kar nekaj, zdaj, ko morda lahko povabiš vaše navijače, ne da... Ja, evo, dragi naši navijači, za naše tekme, če hočete kakšne rekvizite, očalov, dokap, tako da vsega se najde tukaj noter. Ja, tule se lepo vidi, ne, Gregor? Ja. Lep razgled, udobni sedeži. No, kako še rekel, se dobro vidi? Ja, mislim, da je vredo. Ful dobro, ne? Super, je. Kaj pa noter? Zdaj gre pa še noter pogledati.
Vidim, spomin na državni naslov, Ja, evo. to mora biti. Upam, da tudi te moje eri tu zdaj, da bomo probali usvojiti. Če ne letos, pa drugo leto vsaj, ne? Kvalitete je veliko. Kvalitete imamo veliko, tako da pričakovanja so velika, tako da se nadejamo dobrih rezultatov. Torej tu se lahko v miru spremlja tekmo, Ma sigurno, klej pol še za pojesti, za popiti, tako da je res na nivoju, kaj tekma. celoten dogodek. Zato. Sigurno, ja. To je, se mi zdi, res poskrbljeno. Super. Pa to se pol odpre, pa se vse vidi, ne? Lahko gledaš od znotraj, ko je mrzlo. Lože kot v angleški Premier League. Tako? Ni da ni. Super, Gregor, hvala za predstavitev, da ti ne bomo vzeli preveč časa, hitro na trening, Tako. pa se vidimo na tekmah. Se vidimo na tekmah. Hvala vam. Adijo. Adijo. V nadaljevanju čakata nas še izziv pod prečko in pogovor z legendo. Luka, zdravo. Zdravo. Čas je za izziv pod prečko. Izval sem te že v naši oddaji, zdaj pa si izziv sprejel. Poznaš pravila? Pa ajde, ponovimo še enkrat. Zgornja dva kota, 10 točk, spodnja 2 po 5, 5 strelov z roba kazenskega prostora, tvoj cilj pa 40 točk, ki jih je dosegel Žan Trontelj, tako da riziko. Drugače ne ni gre. druge, samo riziko gremo. Desna, leva noga? Desno. Desna. So srečo. Hvala. Pet. Sam je bil blizu Obradovič. 10. Ni šel neki riziko. Slabo. Spodnji kot Preslabi riziko. So pa vse žoge šle v gol, ne, tako da. Zadovoljen, razočaran? Ma nisem zadovoljen. Kaj pa sam izziv? Ni tako enostaven, kot se zdi. Pa ni, zdi se enostavno, ampak ni tako enostavno. Bomo za drugo sezono pripravili spet še nekaj, da se nasmejimo. Da bo malo bliže. Luka, najlepša hvala in pa srečno v nadaljevanju sezone. Hvala, Luka Bobičanec, ker si sprejel naš izziv. Znova smo videli, da je z njim zares izjemno opravil član Brava Žan Trontelj, ki ostaja nedosegljiv. Tako pa sicer izgleda osvežena lestvica. Ko se spomnimo zlatega obdobja Gorice, hitro v ospredje skoči legendarni branilec, ki je v prvi ligi Telemach odigral natanko 400 tekem. Prav vse je odigral v mestu Vrtnic, kjer je osvojil tudi 4 naslove državnega prvaka. Ste že uganili, kdo je naš tokratni gost v rubriki Pogovor z legendo? To je seveda Miran Srebrnič. Ljubezen do nogometa se je pri Miranu rodila že v otroštvu, jasno pa na igrišču. Mislim, da smo bili tam v otroštvu ena skupina otrok, ki smo imeli igrišče blizu in smo tam v bistvu preživeli ves prosti čas in tudi takrat smo se dosti zanimali za to jugoslovansko ligo. Nekako tam je prišla prva ljubezen z malim nogometom in moram reči, da smo res dosti časa preživeli na igrišču. V tistem obdobju na televiziji ni bilo veliko prenosov nogometnih tekem, vseeno pa so lahko mladi nogometni navdušenci spremljali največja tekmovanja in se navduševali nad takratnimi virtuozi najlepšega športa. Je imel Miran v otroštvu kakšnega posebnega idola?
vsi smo navijali za jugoslovansko reprezentanco, so bili Safet Sušić in take legende. Mislim, da je bilo kar dosta kvalitetnih igralcev. Zdaj prav posebnega nisem imel, ampak moram povedati pa, da sem bil navijač Crvene zvezde takrat in smo res trepetali vsako nedeljo, kako bo rezultat in čakali tisti športni pregled ob 11. zvečer, ki je bil za otroka še kar pozno. Miran Srebrnič se je z nogometom začel ukvarjati relativno pozno. Šele v 8. razredu osnovne šole se je odzval na povabilo kluba NK Brda. Kakšni so spomini na začetke obiskovanja treningov in pa kdaj je začutil, da lahko postane profesionalec? Nisem šel v to z neko veliko ambicijo, če priznam, ampak potem nekako tam igranje v drugi ligi slovenskih pri članih je prišlo do tega, da so me v Gorici povabili za sodelovanje. Prišel sem v Gorico v bistvu leta 1993 in že v prvi sezoni dokaj hitro prišel v prvo ekipo. Ko se je v dresu Gorice prebijal na najvišji nivo članskega nogometa v Sloveniji, je izkoristil dejstvo, da je bila ekipa sestavljena iz nekaj kvalitetnih tujcev in tudi s kar nekaj domačih igralcev. Gorica je takrat postala resen akter v slovenskem nogometu, kako pa je vse to spremljal Miran? Od leta 1993 naprej je tudi začelo eno lepo obdobje Hita, ki je sponzoriral klub in nekako smo se z leta v leto stopnjevali in prišli do leta 1996 tudi do naslova prvaka, ker smo prvič vrgli Olimpijo s prestola. In takrat je res vladala ena velika euforija tu po Gorici. Vsako tekmo je bilo po 3000 gledalcev in je bil res dober občutek. Skupno je Gorica osvojila 4 naslove, Srebrnič pa je bil v vseh teh sezonah član kluba. Kakšni so spomini na zlate čase goriškega nogometa, ki je dal tudi ogromno reprezentantov? Od 1993, kot sem rekel prej, je šlo navzgor. Takrat se je vodstvo odločilo, da se gre na najvišjo pozicijo leta 1995-1996. Naredilo se je res vrhunsko moštvo z veliko konkurenco in osvojili smo ta naslov in je bilo res krasno. Potem po tistih letih mislim, da smo bili kar zmeraj v bistvu v evropskih tekmovanjih prisotni, kasneje, v kasnejšem obdobju 2-1 naprej, tudi osvojili 3 prvenstva zapored, vmes še 2 pokala, super pokal. Tako da kar dosti lovorikno, malo pogrešamo te čase. Upam, da bomo prišli spet kot klub na tako pot, da bomo to lahko dosegli. Zaradi vseh naslovov in visokih uvrstitev v državnem prvenstvu je bila Gorica takrat tudi stalnica v evropskih tekmovanjih. Tam se je Miran srečal s številnimi nogometnimi zvezdniki, kdo pa mu je še posebej ostal v spominu? Bilo dosti dobrih igralcev, ki smo igrali proti. Zdaj, če bi izpostavil 2, ne vem, še Vanton pri Monaku in pa Francesco Totti v Romi, da se je videla neka druga dimenzija igralcev. Miran Srebrnič je ob vseh uspehih v klubskem nogometu leta 1996 izpolnil še enega izmed ciljev vsakega igralca. Debitiral je v dresu reprezentance, za katero je v karieri zbral 7 nastopov. Najbolj mi je ostalo spomin na ta tekmo v Splitu, ko smo igrali 3-3 s takrat reprezentanco Hrvaške, ki je bila kasneje 3. na svetu. Dobil sem priložnost in kar dobro izkoristil. Drugače sem bil dosti tekem v bistvu tudi kot na klopi, vendar mi pomeni dosti normalno, ker reprezentanca je le neka najvišja točka v nogometu. Ves čas svoje kariere v prvi slovenski nogometni ligi je ostal zvest Gorici. Imel je sicer nekaj ponudb iz slovenske lige, tudi seveda nekaj iz tujine, a se za prestop nikoli ni odločil. Če bi takrat navkljub ljubezni do Gorice lahko izbiral katerokoli ligo, kam bi prestopil, katera liga je zanj predstavljala nogometni raj? Mogoče italijanska, ker smo tu blizu, tako ker tudi največ spremljamo to, ampak je pa kar velik nivel lige in ni tako enostavno se prebiti na ta nivo.
No, za konec pa smo se kot vselej spomnili še kakšne posebne prigode iz kariere. Kateri dogodek Miranu vedno privabi na smeh na obraz? Ostala mi je v spominu UEFA tekma s Steaua v Bukarešti, ker v bistvu sem dobil po tekmi, da je treba dati vodo za doping. In v bistvu je bila tako visoka vlaga, da potem sem čakal res dosti časa in letalo je čakalo, ker smo imeli redno linijo in je bilo kar natesno. Tako da je bilo treba res dosti popiti, da smo uspeli to reč speljati. Miran Srebrnič, najlepša hvala za odlično debato in veliko nogometnih uspehov še naprej. To je bilo za danes vse. Hvala, ker ste bili v naši družbi in prisrčen pozdrav do prihodnjič.